Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod z vami. Danes se verjetno sprašujete, zakaj snema nekdo to mašo. Gre za prebivalce v Pristanu, ki ne morejo imeti maše zaradi prepovedi obiskov, in smo se odločili, da jim bomo na ta način posredovali dogajanje iz naše cerkve, ko slavimo Boga in obhajamo mašo druge postne nedelje. Tako da poseben pozdrav tudi prebivalcem v domu Pristan. V Evangeliju bomo slišali Božje vabilo: ta je moj ljubljeni sin, njega poslušajte. Vprašajmo se na začetku maše, če res poslušamo Jezusa in to, kar nam on naroča. Obžalujmo, če dajemo prednost drugim svetovalcem, drugim vodnikom in če smo preveč svoje glavi in delamo po svoje. Prosimo Boga, naj nam odpusti, naj nas očisti in privede k sebi. Vsemogočnemu Bogu in vam, brati in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame, Boga nebeškega Očeta. Smili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Molimo. O Bog, naročil si nam poslušati svojega ljubljenega Sina. Hrani in očiščuj nas svojo besedo, da bomo nekoč veseli gledali tvojo slavo. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz prve Mojzesove knjige. Tiste dni je Gospod rekel Abramu: pojdi iz svoje dežele, iz svoje rodbine in iz hiše svojega očeta v deželo, ki ti jo bom pokazal. Iz tebe bom naredil velik narod, blagoslovil te bom in naredil tvoje ime veliko, da bo v blagoslovu. Blagoslovil bom tiste, ki te bodo blagoslavljali, in preklel tiste, ki te bodo preklinjali. In v tebi bodo blagoslovljeni vsi rodovi zemlje. Abram je šel, kakor mu je naročil Gospod. Poslušali smo Božjo besedo. Bogu hvala.
drugega pisma apostola Pavla Timoteju. Dragi Timotej, z menoj trpi za evangelij, oprt na Božjo moč. Bog nas je namreč odrešil in poklical s svetim klicem, ne zaradi naših del, temveč zaradi svojega sklepa in milosti, ki nam jo je pred večnimi časi podaril v Kristusu Jezusu, razkril pa zdaj z razodetjem našega odrešenika Kristusa Jezusa, ki je uničil smrt in razsvetlil življenje in nesmrtnost po evangeliju. To je Božja beseda. Bogu hvala. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Mateju. Tisti čas je Jezus vzel s seboj Petra, Jakoba in njegovega brata Janeza in jih peljal na visoko goro na samo. V pričo njih se je spremenil. Njegov obraz je zasijal kakor sonce in njegova oblačila so postala bela kakor luč. In glej, prikazala sta se jim Mojzes in Elija, ki sta govorila z njim. Peter pa se je oglasil in rekel Jezusu: Dobro je, da smo tukaj, Gospod. Če hočeš, postavim tu 3 šotore, tebi enega, Mojzesu enega in Eliju enega. Ko je še govoril, jih je obsenčil svetel oblak. In glej, glas iz oblaka je rekel: Ta je moj ljubljeni sin, nad katerim imam veselje, njega poslušajte. Ko so učenci to slišali, so padli na obraz in se zelo prestrašili. In Jezus je pristopil, se jih dotaknil in rekel: Vstanite in ne bojte se. Ko pa so povzdignili oči, niso videli nikogar razen Jezusa samega. In medtem, ko so šli zgoraj, jim je Jezus zapovedal: Nikomur ne povejte, kar ste videli, dokler Sin človekov ne bo vstal od mrtvih. To je Kristusov evangelij. Kot smo rekli že na začetku maše, se tudi na začetku tega razmišljanja vprašajmo, koga jaz dejansko poslušam. Slišali smo, sam Bog naroča: Ta je moj ljubljeni sin, njega poslušajte. In iskreno se vprašajmo, koga dejansko poslušamo. Kristjani naj bi poslušali Kristusa, pa je to res? A to v našem življenju drži? Komu dovolim, da mi svetuje, kaj naj naredim? Čigavim nasvetom sledim?
Ali kdaj rečem, ali pa si vsaj mislim, ko starši nekaj zahtevajo, daj nehaj, kaj mi težiš. Ko duhovniki nekaj naročamo v imenu Cerkve, v Kristusovem imenu, ali kdaj rečemo, kaj se ima Cerkev zavtikati v moje osebne stvari? Kako se pozna dejansko v vsakdanjem življenju, v naših medsebojnih odnosih, da poslušam vest in Kristusa. In to bi bilo potrebno, poslušati starše, poslušati duhovnike in Cerkev, poslušati Kristusa in prisluhniti svoji vesti. Če ne delamo nič od tega, zelo težko rečemo, da smo na pravi poti. Koliko kristjanov je zvestih Kristusu na Božič in Veliko noč, pa še ob krstu, birmi, morda tudi poroki. Odpovemo pa, ko je potrebno pokazati svojo vero v javnem življenju, v politiki, ter dokazati zvestobo Kristusu v življenjskih preizkušnjah. Koliko zakoncev je obljubam zvestih, dokler je vse lepo in prav? Kaj pa takrat, ko pridejo težave in preizkušnje? Veliko kristjanov je zvestih Kristusu samo dokler ne pride preizkušnja, potem pa njihova pripadnost izpuhti. Pa ravno v preizkušnjah se pokaže resničnost naše vere in zvestobe. Kdor v preizkušnji odpove, pokaže, da je bila njegova vera plitva in trhla. V evangeliju današnje nedelje beremo, kako je Kristus učence peljal na visoko goro, kjer se je vpričo njih spremenil. Kristus pozna človekovo slabost, kako hitro se navduši, a se prav tako hitro naveliča. Ve, da apostolom manjka vztrajnosti, pa ne samo njim, vsem ljudem manjka vztrajnosti v dobrem. Kristus vzame s seboj učence na goro, da bi ob razodetju njegovega veličastva izkusili lepoto njegovega veličastva in njegovega poveličanega obličja in bili pripravljeni stopiti z njim v trpljenje, ki mu bodo priča za Veliko noč. Pred njimi se spremeni zato, da bi iz lepote tega trenutka črpali moč tudi takrat, ko bodo v preizkušnji. Ko Kristusovo obličje ne bo imelo ne podobe, ne lepote, naj se spominjajo njegovega obraza, ki je na gori zasijal kakor sonce. To je sporočilo tudi za nas. Naj poglabljamo svoj odnos s Kristusom in naj gojimo osebni odnos z njim, da bomo iz lepote tega odnosa vedno črpali moč, tudi v času preizkušnje. Mati Terezija je duhovnikom in redovnicam priporočala, naj v trenutku, ko doživijo krizo poklica, stopijo v Cerkev, kjer so bili posvečeni v duhovnike ali izrekli za obljube. Spomnijo naj se besed, ki so jih tam izrekli. Spomnijo naj se prvotne ljubezni in navdušenosti. Spomnijo naj se, kako je bilo lepo takrat, ko so lahko ponovili z apostolom: dobro je, da smo tukaj, Gospod. Podobno je svetovala zakoncem v krizi odnosa. Spomnite se svojih obljub pred Gospodovim oltarjem, ko ste občutili, kako lepo je biti skupaj v Gospodu.
Ko so šli z gore, je Jezus učencem zapovedal, naj nikomur ne povedo, kar so videli, dokler Sin človekov ne bo vstal od mrtvih. Jezus ni samo prikupen otročiček v jaslicah. O Kristusu lahko govorimo šele, ko smo izkusili obe njegovi obličji, podobo ponižanosti trpečega ter lepoto poveličanega obličja. Šele ko bomo v hoji za Kristusom upoštevali obe obličji, lahko spregovorimo o pravem Kristusu, ki je velikonočni Kristus, trpeči in umrli ter vstali in poveličani. Če se hočemo Jezusu res približati, ne moremo zaobiti nobene Jezusove podobe in nobeni podobi dati prednosti. Sprejeti moramo podobo deteta Jezusa v jaslih, podobo Jezusa, ki oznanja evangelij in dela čudeže, podobo trpečega Jezusa, ki se daruje za nas, in podobo poveličanega Jezusa, ki je premagal smrt. Šele mozaik vseh teh podob nam bo predstavil pravega Jezusa, odrešenika. Prosimo Gospoda, da bi bili vedno zazrti v vsa ta Kristusova obličja in bi mu mogli biti vedno zvesti, tudi v kelihu našega trpljenja, ki nam ga ponuja življenje. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in enega Gospoda Jezusa Kristusa, edino rojenega Sina Božjega, ki je z Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen, neustvarjen, enega bistva z Očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po Svetem Duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas. Pod Poncem Pilatom je trpel in bil v grob položen. Tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi soditi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In v Svetega Duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih, in eno sveto katoliško in apostolsko cerkev. Priznavam en krst v odpuščanju grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenja v prihodnem veku. Amen. Bratje in sestre, Jezus živi med nami, Jezus, naš Bog je in naš največji prijatelj, zato ga smemo polni zaupanja prositi. Tvoj sin je izbral ljudstvo nove zaveze in ga odrešil. Naj Božja cerkev vedno odseva njegovo svetlobo. Prosimo te, usliši nas. Na gori Tabor si razodel veličastvo svojega sina. Naj narodi spoznajo tebe, živega in pravega Boga. Prosimo te, usliši nas. Abraham je na tvoj klic zapustil svojo deželo, naj ga tudi tisti, ki si jih izbral za svojo službo, ne preslišijo. Prosimo te, usliši nas. Vernim daješ moč v preizkušnjah, okrepi trpeče s svetimi sakramenti. Prosimo te, usliši nas. Ti si Božji, Bog živih, sprejmi k sebi rajne,
ki so se na zemlji trudili živeti po tvoji volji. Prosimo te, sliši nas. In še po osebnem namenu prosimo Gospoda. Prosimo te, sliši nas. Gospod Jezus, med nami živiš in v naša srca prihajaš. Ostani z nami, da bo naše življenje vedno bolj tvoje in bomo mogli vedno s teboj, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Molite, brate in sestre, da Bog Vsemogočni Oče sprejme našo skupno daritev. Sveti Bog, po tej daritvi nas očisti grehov in nas popolnoma posveti, da bomo vredno obhajali velikonočne praznike po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod Sveti Oče, vsemogočni večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Učencem je napovedal svojo smrt in jim na Sveti gori v pričo Mojzesa in Elija razodel svoje veličastvo. Tako tudi stara zaveza priča, da nas vodi pot trpljenja v slavo vstajenja. Zato te združeni z angeli v nebesih na zemlji vedno slavimo in tvojemu veličastvu nenehno kličemo.
Vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu našem Gospodu Jezusu Kristusu z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbira svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš te darove, ki ti prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: Vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: Vzemite in pijte iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja in nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On naj nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prejeti dediščino s tvojimi izvoljenimi. Najprej s preblaženo devico Božjo materjo Marijo, svetimi apostoli in slavnimi mučenci, našimi krstnimi zavetniki, svetim Štefanom in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svojo cerkev, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, našega škofa Jurija, škofa Metoda, vaš škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri Oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno v svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre in vse, ki so se v tvoji milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi večno uživali tvojo slavo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v čestu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov.
Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, Ti si naš mir in naša sprava, ker si trpel in umrl za nas. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje Cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj.
Duša Kristusova, posveti me, telo Kristusovo zveličaj me, kri Kristusova napoji me, trpljenje Kristusovo utrdi me. O dobri Jezus, usliši me, svoje rane sprejmi me, bolje se ločiti ne pusti me, sovražnikom brani me, o buri moje smrti pokliči me in k tebi priti pusti me, da bom s tvojimi svetniki hvalil te na vekov veke. Amen. Jezus, verujem v te, Jezus, upam v te, Jezus, ljubim te nad vse. Jezus, tebi živim, Jezus, tebi umrjem, Jezus, tvoj sem, živ in mrtev. Amen. Sveti nadangel Mihael, brani nas v boju, bodi nam pomoč proti zlobi in zalezovanju hudega duha. Ponižno prosimo, naj ga Bog ukroti. Ti pa, vodnik nebeške vojske, Satana in druge hudobne duhove, ki blodijo po svetu v pogubo duš, z Božjo močjo v pekel pahni. Amen. Molimo. Dobri Bog, zahvaljujemo se Ti, da smo se udeležili svetih skrivnosti. Po njih smo že na zemlji deležni Tvojega Božjega življenja, po Kristusu našem Gospodu. Vsem skupaj želim lepo nedeljo in naj vas skozi ves teden spremlja Božji blagoslov. Gospod z vami, blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdimo v miru.